Živijo, moje ime je Nika, jaz vam res toplo priporočam, da si sami ogledate Žanov webinar, kako se prodaja na Amazonu. Tam dobite res vse super informacije, kako je s prodajo in tako naprej. Žan vam je tudi v pomoč, odgovori na vsa vprašanja, tako da vam res toplo priporočam, ker sem si ga tudi sama ogledala in mi je bil na taka super odskočna deska. Čau, srečno!